Lepo pozdravljeni. Moje ime je Aleš Lisac. Če imate otroke, oziroma poznate koga, ki otroke ima, potem imam za vas dobro novico. Z bratom sva razvila igrico, družabno igro, s katero se otroci in odrasli učijo podjetništva. Vaš otrok bo, potem ko bo z vami skupaj preigral tole igro, razumel poslovne bilance, razumel, kako deluje podjetje, to bo v resnici prvo podjetje, ki ga bo vaš otrok vodil. Družabna igra firma Kids je namenjena otrokom starejšim od 8 let, od 8 pa do 88, če želite. Je zanimiva, je poučna, skozi to igro vsi igralci razumejo, kako kroži denar v podjetju, zakaj so nekatera podjetja v težavah, kaj je potrebno, če želimo, da je podjetje uspešno. Razumejo cel proces, kaj se v podjetju dogaja. Tudi naredijo izkaz uspeha, naredijo bilanco stanja, vse to v urici ali dveh. Gre za svetovno inovacijo, izdelek prevajamo tudi v 4 svetovne jezike, potem še v druge, torej na voljo bo po celem svetu. Gre za nekaj novega. Prepričan sem sicer, da imate že doma kakšno državno igro, recimo Monopoly ali Activity, pa verjetno šah, človek ni jezice in tako naprej. In zadeva je podobna družabnim igram, ki ste jih vajeni, samo da je tukaj malo več izobraževalne vsebine, pa malo manj odvisno od sreče, ker v podjetništvu seveda sreča je pomembna, če želiš res na veliko uspeti, ampak večinoma so pa bolj pomembne odločitve, pomembno je, kakšne odločitve sprejemate. In tukaj se otrok skozi igro nauči sprejemati dobre poslovne odločitve in razume poslovanje podjetja. Krasno darilo za rojstni dan. Prepričan sem, da sodi tale škatla družabno igro firma Kids v vsako slovensko družino. Če vas zanima več o tej igri, nas kontaktirajte. Če želite naročiti, jo naročite po elektronski pošti ali pokličite 0815-09. Zagotavljam, garantiram vam, da vam bo igra všeč in da boste vi in vaši otroci ob tej igri uživali.